slovenskem kulturnem prazniku, pa ga vseeno posvečamo temu našemu velikemu prazniku, našemu Prešernu, njegovemu dnevu. To je en namen, drugi namen je pa predvsem ta, da stečemo maraton in pokažemo predvsem dijaki in njihovi mentori, kaj vse znajo, kaj vse zmorejo in tisto, kar počnejo izven pouka, dajo še drugim, da se lahko da si lahko pogledajo, da se lahko naučijo. Skratka, posvečen je našim dijakom, ki se aktivno ukvarjajo s katerimkoli področjem kulture in pa tistim, ki jih pridejo samo gledati, podpirati ali pa se aktivno vključijo v katero delavnico. Ne bi posebej, jaz bi jih na kratko naštela. Naj pa povem, da je 18 različnih, s tem, da se film predvaja v več učilnicah. Tukaj imamo gledališče, klasični razredi, drugi E in tretji E so svojo mentorico postavili na oder Plautovo komedijo Dvojčka. Potem imamo več koncertov, koncert pevskega zbora, koncert komorne glasbe, koncert dijaka Nejca Praznika in pa dijaki četrtošolci glasbenih razredov so pripravili pregled glasbe v zgodovini od kamna do džeza. Z veseljem se pohvalimo, da je luč sveta zagledala nova številka literarnega glasila Fedra. Fedra 11 do 13 na tisti prireditvi se bodo predstavili tudi naši mladi literati. Potem so dijaki 3. D razreda posneli drugi film, odkar so na gimnaziji, Misija Slovenika 2, Pazi bomba in plesne delavnice najrazličnejših zvrsti, swing, sodobni ples in pa hip-hop. Potem smo se potepali po Grčiji v okviru Evropske vasi, risarska delavnica poslikava kleti v kleti, pa postavi postavljanje razstave in odprtje razstave. Fotografi imajo svojo delavnico in pa računalniška delavnica, ne le ena, pač pa spoznavajo se s programom Photoshop, z računalniškim oblikovanjem risank in pa računalniško animacijo. Vse skozi se z nami foto-video krožek, ki spremlja, ki snema in pa naši novinarji, ki so se zdaj poimenovali Kajuh Press. Pa vse Prešern se vse skozi sprehaja po naših hodnikih, se udeležuje, kolikor se more, ampak glede na to, da je več delavnic, več dogodkov naenkrat, mi je rekel, ne ga upravičim, da čisto posod ni mogel biti. Bo pa prišel še drugo leto, tako da bo nadoknadil zamujeno. Vsako leto povabimo k sodelovanju osnovnošolce. Lani je bil odziv precejšen in so prišli. Letos je verjetno tudi zaradi bližine informativnega dneva tega ni. Prijavili so se eni osnovnošolci, pa so potem morali biti v petek na doma, na svoji šoli na proslavi. Povabimo tudi druge šole, lahko, ker smo veseli in na zlasti tole predstavo gledališko, pa film, pa od kamna do džeza smo se pogovarjali to zgodovino glasbe, bomo z veseljem ponudili vsem, ki bi se to lahko pogledali. Je pa naša šola odprta na dan, ko imamo kulturni maraton in vsak, ki pride, je dobrodošel. Tisto, kar poleg šole že počnejo in to je idealna priložnost, da pokažejo sošolcem in profesorjem, kaj poleg šole še počnejo, zakaj včasih manjkajo, zakaj se včasih opravičijo, da niso mogli kakšne naloge narediti ali pa se naučiti tako, kot so se dogovorili. In tudi tisti, ki se ne vključijo aktivno, radi pogledajo, kaj ustvarijo sošolci in tudi profesori potem reče, a vidiš, fanta, kaj vse počne in kaj zna in kaj